Torej, če ste absorbirali vase negativno, tujo energijo, boste taki, ful histerični, ful živčni, panični napadi, ljubosumni, besni, jezni, eksplodirali, vulkan. To ste zagotovo ponovadi ko imaš prepucane vzorce. Govorimo s predpostavko, da ste do 3. stopnje to spravili nekako pod nadzor, ker ti imaš lahko tudi take lastne emocije. In ko to absorbiraš zunanje, si sam grizu, ko en tak angry rabbit, neki jezen zajec. Medtem pa, če je to samo tvoje, to pomeni, ker si ti za njih uspet ponovadi, ne vem, jaz sem prav brez vole, ne vem, pač ne vem, da bi mogla nekaj narediti, pa sam gledam uno televizijo, nič se mi ne da, vse mi je brez veze. To je bolj ta melanholična energija, ampak to je boljša, a ne? A veš, okej? In zdaj, finta je v tem, pa če seveda imaš neke predstave o odnosih, o okoljih, o tako dalje, lahko neverjetno zanihaš, okej? In finta je zdaj, eni boste delali to samo s trenutnimi situacijami, eni ljudje imajo pa noter še odmeve starih spominov. Nosijo spomin na stare travme in take stvari in ti tuje besede to lahko prežgejo. Če imaš ti še vedno neke spomine, neko bolečino iz preteklosti in pride nekdo odzunaj in nekaj reče, ti lahko to prežge. In definitivno reže z onimi škarjami, a ne? In kar mi hočemo je, v bistvu, kaj mi rabimo? Mi rabimo zaradi tega, da bomo imeli varno polje, kjer lahko sami sabo delamo. A veš, že to je dosti odgovoren proces. Ko padeš v ta nihanja, je ful pomembno, da se ti naredi varen prostor. To pomeni, da se ti naredi prostor, kjer znotraj tega, razumeš, ti lahko delaš sam sabo. In one žolne, ki kljuvajo v tvoje deblo, ne pridejo prav. Okej? Ker to boli. In takrat je treba najprej odstraniti te njihove besede, pa ta njihova mnenja, pa ta njihov cinizem, pa 150 principov, zakaj bi ti mogel nekaj drugače narediti, to je treba odstraniti. Ne bo ti prišlo prav. Ni tvoja energija, tudi če ti hočejo dober, ampak tvoji možgani v onem trenutku ne prevedejo to dober. A veš? Ne prevedejo to dober, ne rabijo tega, kvečjemu jih to obremenjuje. Takrat mi rabimo narediti hipnoterapijo, ko to pobrišemo, razumeš? Okej? Resetiramo, temu se reče hipnoterapija okoljskega reseta, zato da tebe jaz dobim v varno polje, da te dobim v notranjo stabilnost, pa ti lahko delaš naprej. Ti je bila všeč ta učna vsebina? Potem naj ti povem, da je nastala na hipnoterapevtski masterclass šoli. Ta šola je resnično očarala ljudi. Veš zakaj? Zato, ker smo bili pripravljeni na nekaj novega. Hipnoterapija se je prizemljila v 18. stoletju, vendarle se je od 18. stoletja do danes na planetu in v človeškem umu in v človeškem čustvovanju marsikaj spremenilo, zato ker živimo definitivno drugačne okoliščine in drugačne manifestacije, kot so takrat. In obstaja čisto torej nova hipnoterapevtska masterclass šola, ki ti pokaže, kako lahko to čudovito metodo prizemljiš in jo prilagodiš na nove možgane, na drugačna razmišljanja, na novo dobo, ki je hitrejša in absolutno zahtevnejša. 13 hipnoterapij, poleg ostalih vaj in aktivacij, sem pripravila zate in jih bom tudi ti predala v uporabo, vkolikor boš potem profesionalno želela delati z drugimi ljudmi. To so hipnoterapije za čustveni reset, mentalni reset, za odvezavo od težkih in slabih navad. Potem so tukaj hipnoterapije za samorefleksijo, pa skupinske hipnoterapije oziroma hipnomeditacije.
pa kako to lahko delamo v parih, kako lahko s tem pomagamo otrokom, kako lahko s hipnoterapijo pravzaprav najdemo tudi duhovno pot, kar se do sedaj ni delalo, kar pomeni, da bo to neka taka spiritualna še zraven hipnoterapija. Vse to in še več je hipnoterapevtska masterclass šola. In če te je pritegnila in ti je bila všeč vsebina, katero si slišala, ponovno se kmalu pričenja ta šola, zato si naklikaj povezavo in se nam pridruži.